teče krvem, je čeprav zelen. Dobri mali zmajček je goreč junak iskren. Če svet je kdaj nemaren, tvega ni nevaren, moramo takoj zaklicati. Pohiti Tabaluga, prileti takoj. Pridi sem in nam pomagaj, položaj je grozen, daj joj. Tam gre Arktos in kompanjoni, hudobci zoprni. Planet bi radi v ledeno kocko spet in spet začarali. Pridi Tabaluga, postani velik močen zmaj. Uči se leteti, moraš si želeti, da svet bo srečen kraj. Le pohiti Tabaluga, prileti takoj. Skupaj s tabo Tabaluga bomo zmagali, nič se ne bo. Srečka za vedno. Ujemi me! Glej, Arktos je! Meni Nikos! Ponosen sem na tvojo samozavest, sin, a bodi previden. Pravi Arktos je zelo zvit in močan sovražnik. Tudi zmaji so veliki in močni. Ja, a ne smeš pozabiti, da moraš zrasti? Najbrž imaš prav, očka. Močan si lahko tudi brez močnih mišic in velikosti, Tabaluga. A res? Kako to misliš? Najbolje bo, da kar sam ugotoviš. Saj vem. Kar se dobro naučiš, to potem res znaš. Očka. Očka! Oh, samo ptičke. Zanje je letenje preprosto. Ti moraš vendar s krili. Takole, glej. Ampak on sploh ne maha s krili. Glej. Raj se loti osnove, preden uponašaš orla. Ampak jaz sem zmaj. Oh. Lepo glej. Hitreje. Tako je. Ne pozabi mahati. Učenje zmajo je trdo delo. Spet vihar. Upam, da bo zmajem vse v redu. Šahmat! Nemogoče. Kraljica in trdnjava stražita kraja. Tvoj kralj je obkoljen. Ukradel si mi kraljico in trdnjavo. Neumnost! Bolj bi moral biti pozoren. Spomnil sem se, kaj natanko si videl v svoji steklini krogli? Prav nič. Poznam ta prav nič. V Ledoni se nekaj dogaja, kaj ne? No, kar sam poglej. Spet si me potegnil, a ne za dolgo. Bom že sam izvedel, kaj se dogaja. Prav nič, kaj? Usiljivec na mojem nebu. In ti nisi hotel, da zvem. Le zakaj? Zelen madež. Poglej od blizu. Šmeta, jaka, spet si čistil teleskop s ribim oljem. Joj, ne prosim, ne me zamrznit. Ne prosim, prosim. Morda kasneje. Zdaj le, hočem svojega glasnika. Takoj, usmiljeni. Glasnik,
Ledenost takoj si zahteva tvojo prisotnost. Stavim, da mi bo spet poslal ven na mraz. Glasnik vam na uslugo, šef Arktos. Čakam vaših ukazov. Pozorno poslušaj. Zleti do oporišča številka 6 in opozori stražo. Samo zato, ker je stari Ledenko videl zeleno packo. No, če dobim pljučnico, bo on kriv. Spi tako po navadi. Pozor! Jaz sem Arktosov glasnik, prinašam ukaze. Vam na voljo glas Arktosa ledenega, šef. Neznani usilivec leti čez ozemlje ljubljenega vodje. Glas Arktosa ledenega, šef. In prihaja v to smer. Arktos hoče, da ga sklatite in predasta meni. Da bom se mu jaz pohvaljen. ali ti kaj vidiš? Ne še. Tam le je. Za njim, na snežni stroj. Zakaj jaz? Slišal si, korenčka. Začni poganjati. To ni prav. Kaj je to? Hej, nehajta. Zadela me bosta. Hitro, da ne pobegne. Tako je, fanta. Poiščita ga in ga pripeljita sem. Glasnik bi se že moral vrniti s poročilom. No, nikogar se ne moram zaresti. Nikogar! Najbrž mu moral sam pogledati. Jaka, pripravi prevoz. Takoj, zmrznjeni. No, odlomil sem svečo. Hvala, ime mi je Srečka. Jaz sem Tabaluga, jaz sem zmaj. Si videl, kje je pristal? Mora biti nekje tukaj. Najbrž iščeta mene. Ta dva sta me spremenila v svečo. Samo zato, ker sem hotela suniti korenček tistega le tam. Preskrbi, to je samo navaden snežak, viš? Arktos jih rad postavlja po ledoni, da ne pozabimo, kdo je šef. Mislim, da gre prav dober korenček v nič. Samo poskusila sem ga, pa sta me zmrznila. Ne bi se smela spraviti na tako majceno in nemočno bitje. Hej, res sem majhna, nemočna pa gotovo nisem. Kam pa greš? Naj se ti opravičita. Nekaj mi pravi in zdi se mi, da ni od tukaj. Kaj počne ta bedalka, zmrznil bom. Če bom še dolgo tukaj, poiskat ju grem. No, kam misliš, da je padel? Hej, ne veste, da ni prav, da se spravljata na manjše od sebe? Kaj že pomeni prav? Ne bi vedel. Ampak njega iščeva. Pridi. Raja se opravičita. Komu? Meni, tepec. Tukaj sem. Nekaja. Kaj sta baluga, teci? Ušla bosta. Ustavil jo bom. Nisem pravi za te reči. Izgubila svoju. Ne, tamle sta. Stoj, naj poračunam z njima. Ne, načrti imam. Splezaj na snežni stroj in ga poženi. Poženem? Zmaji tega ne znamo. Pokažem ti. Gor. Kaj zdaj? Pritisni z nogo. Zdaj še z drugo. Kam pa greva? Le tako naprej. Potiskaj, kolikor moraš. Ne, ti zgrabi zajklo, jaz bom pa drugega. Riba! Zadosti imam, zmrznil bom. Pazi, Srečka!
To jo bo izučila, da pustita majhne pri miru. Jaz sem majhna, ampak že dolgo, dolgo sem samostojna. Ti tudi? Pred stražo šest, zakaj se nič ne javljate? Arktos! Zmaj! Teci! Skoči! Ne bosta mi ušla, ha? Svati že! Prekrasno, vaša zmrznjenost. Seveda. Kaj nam bo pokazala steklena krogla v zvezi s tem zmajem? Kaže, da bosta zmaj in njegova mala spremljevalka v mestu pred večerom. Končno mi kaže, kar hočem vedeti. Kakšen zmaj. 20 škafov sredin. To pa je nagrada. Spoti, meščani. Nagrada je za nas, lovce na glave. Si prepričana, da poznaš pot do Rajske doline? Zrasla sem tukaj, zato se spoznam na okolico, veš? Mrzlo je. Zato se pa imenuje Ledonija, tepčak. Zmaji nismo za nalet. Arktos misli drugače. Vrni se, iz ledenega mesta je. Ne zaupaj mu, veš, ne smeš. Živijo, jaz sem Tabaluga. Ne govori več. In to je Srečka. Me pa res veseli. Ime mi je Gizdalin. Brez skrbi, Srečka, ne delam za Arktosa. Prav nasprotno. Zakaj nama pa potem slediš? Arktos je za vaju razpisal nagrado. In ti bi jo rad dobil. Prav nasprotno. Vodil vaju bom na varno. Na, Tabaluga, ti ga bolj potrebuješ. Hvala, Gizdalin. Stavim, da nekaj naklepa. Ne smemo zgubljati časa. Ali gresta? Ja. Tabaluga ima res srečo, da jaz pazim nam. Našli jo bomo. Boste videli. Nekje tukaj mora biti smerokaz. Kaže pot v Rajsko dolino. Žgečkaš me, Srečka. To je pa toplo. Kaži pot je videti kot Arktosov snežak. Pa smo spet tam. Razidimo se, ga bomo hitreje našli. To je prav gotovo ukana, da naj jo zadrži tukaj. Kaži pot je nekje tukaj. Juhu, našla sem ga. Čudno, mislil sem, da bi morali že prispeti. Kam? V ledeno mesto? Ne, seveda ne. Mislim na mejo med Zelandijo in Ledonijo. Kaj je to? Sej, to je ledeno mesto. Ojoj. Ne razumem, kako sem lahko zavil napačno smer. Prav imaš, Srečka. Rekla si, da mu ne smeva zaupati. Iz ledenega mesta je. Vodil naju je do Arktosa. Ne, Tabaluga. Lahko mu zaupova. Res je prijatelj. Kaj misliš s tem? Jaz sem kriva. Žal mi je. Nisem mu zaupala. In ko sem našla kažipot, nisem vedela, ali res kaže proti Zelandiji. Mislila sem si, da ga je podtaknil, da bi naju ukanil. In zamenjala sem puščici kažipota. Zamenjala si puščici? Žal mi je, oprostita. In zdaj smo v težavah in jaz sem kriva. Tamle sem! Skočite gor, hitro! Zgrabi tistega v plašču! Zmaj! Hitro, ujamo! Poslušaj, ta sijajno idejo imam. Hitro pridita. Tamle je, ujami! Tabaluga, v
vrni se! Kaj pa zajkla? Njo bomo pozneje. Njegova zmrznjenost hoče zmaja. Zlezi na kopno. No, kaj vidiš? Upam, da mi boš rekel, da je zmaj že na poti? Ja, na poti sem je. Aha, to res rad slišim. Ja? Lovca na glave sta pripeljala ujetnika. Tole je zmaj, Arktos. Pokaži, pokaži. O, dobro, boste nagrajeni. Srebrni lis, ja? Betaki! Samo eno nagrado si zaslužite. Obnesi jih proč. Ja, vaša zmrznjenost. Takoj, ledenost, prosim. No, na poti so kaj? Tako, kot sem rekel. Pravim, da ostani tukaj med tem, ko bom reševal Gizdalina. Premajhna si za Arktosa. O ja, poznam ledeno mesto. Ti pa ne, izgubil se boš. No, tudi tukaj ne boš varna, če boš sama. Skoči noter. Pri miru bodi. Kaj boš pa naredil? Poletel bom. Imaš krila, ali ne? Seveda jih imam. Uspelo nama je. Zelo slabo mi je. Potem pa splezaj ven iz vreče. Mi je že bolje. Dobro, Gizdalin je nekje tam notri in moraš mi pomagati, da ga najdem. Nikogar, pridi. Kam pa greva? Tja, kjer ima Arktos svoje ujetnike, seveda, v hram zmage. Tamle je. Za temi vrati. No, ti nisem rekla, da se spoznam. Hej, ne moreš kar tako noter. Kaj, če je Arktos ki blizu? Strašno. To bi nama rad naredil Arktos. Uboge živali in ptice. Nekega dne bom rešil prav vse. Zdaj ne. Zmaj lahko uničil se moje načrte, pa je komu mar? Biti diktator je samoten posel. Samo enega prijatelja imam, zvestega resa. Prostor! Malaš korenja, ne pozabi, kdo je že slišal za ca vegetarijanca. Jaka sardine, takoj! Aha, no, steklena krogla je le imela prav. Glej, to je Gizdalin. Kaj bomo pa zdaj? Stopil ga bom svojim ognjem. Kaj pa Arktos? Tudi njega bom stopil. Kje pa je ogen? Najbrž je premrzlo. Niti pol toliko, kot vama še bo. Vaše sardine so tukaj, prosim. Teci, Srečka! To je zmaj. Korenček, jaka, brž! Nemudoma, zmrznjenost. Oj, ne. Ne zmrznite me, prosim. Sam ju bom moral ujeti. Ne boš ušla. Tega dela mesta ne poznam. Samo teci. Zavižita sužnja, ne bulita v Arktosa, kadar nima nosa. Mislim, da A ne pomeni izhod. Arktos je za nama. Kar skozi vrata. Ne tja noter. Takoj ven. Ne bo ga dolgo zadržalo. Si opazila, kako je toplo? Toplo? Kot v paradižu je. Glej, rastlinjak v ledenem mestu. Vedno me je zanimalo, kako Arktos v snegu in ledu goji korenje. Arktos ne more sem. Stopil bi se. Glej, Gizdalina, tudi on se topi.
Ne izgubljajmo časa! Zdaj kla v sobi polni korenja. Hvala, moja draga prijatelja, zame sta tvegala življenje. Nisva te še rešila. Ven iz te sobe moramo in proč od ledenega mesta. In Arktos na drugi strani vrat čaka, da bi naju zmrznil. Brez skrbi, lahko nas rešim. Ampak mi morata oba zaupati. Seveda, ja. Jaka. Pomagaj mi pomnatakniti tole. Oš, menč, pozabil sem, da je zmrznil. Aha, zdaj jih pa imam. Ušli, kako? Vrnite mi korenje. Obla. Korenje vrzita stran, takoj ko odrinemo. Kakšna škoda. Ej, pusti ga, Srečka. Arktos se brez nosa ne bo prikazal in pridobili bomo čas za pobeg. Kaj nihče ne najde korenja? Prepričan sem, da bo novo korenje zraslo, kakor hitro bo moglo vaša zmrznjenost. Medtem pa uporabljajte tole, prosim. To ni smešno, jaka. Ne bi šel z nami živeti v Zelandijo, Gizdalin? Ne, prijatelj. Ledonija je moj dom. Nekega dne, ko bo Arktos poražen, bo tudi postala del Zelandije. Do takrat pa srečno, moja prijatelja. Nasvidenje! Nasvidenje, Gizdalin. In hvala! Je zame kaj prostora v tvoji dolini? Mislim, da je dovolj velika. Je to še ena majcena šala? Seveda ne. Ti si moja največja prijateljica. Greva domov. Mahaj s krili, tepčak. Saj. Hej, očka, prav si imel. Večji in močnejši sem od Arktosa, ker imam prijatelje. S kom se pogovarjaš? Z zvezdami. Poslednji svoje vrste si, postal boš kakor zmaj močan. Ko svet te vsega nauči, junak boš, ki mu para ni. Vem, kdo se te boji, hudobni ledeni Arktos. On ve, Tabaluga, da boš kralj. Nekoč boj zgini, brez sledi, izginil boj.